Dobrodošli na mojem YouTube kanalu. Danes bomo govorili o 25 slikanicah, ki sem jih objavila že na blog. Tokrat sem pa rekla, da vam posnamem še vse v video obliki za tiste, ki ste bolj vizualni, ne pa branje te. Jaz sem knjige nekaj razdelila pač v pet različnih skupin. In v prvo sem vključila v bistvu slikanice o drugačnosti. Sicer pač to je zelo širok pojem. V prvo skupino slikanic o drugačnosti spadajo vse tiste, ki jih drugače sodimo, pač čeprav so malo drugačni in tega ne bi smeli početi, sicer že tudi ta pojem drugačni je zelo napačen, ampak se mi zdi, da sem še najlažje zamenila to področje, da vključim v nej slikanice, ki so primerne za to. In prva je sredi knjige, avtorja Johna Agea. Tale je šla pri založbi Grlica v letu 2019. Je pa to zelo luškana slikanica. In že na prvi, recimo, ki je spošeni naslove, lahko vidimo, da zid zamejuje dve strani knjige. Tudi potem, ko gremo naprej, je takole spoznamo tega našega malega viteza. In vse napisi, ki se dogajajo, so tukaj zgore. Tako da imamo res neko pač celoto, da si zamislimo in v bistvu zid ločuje dve strani slikanice, dobesedno, tako da mislim, da je to nekaj, kar bi bilo tako otrokom zelo všeč. Zdaj, mali vitez si predstavlja, da je njegova stran najbolj varna, da na drugi strani najmanj prežijo nevarnosti in v bistvu skozi slikanico spozna, ko gremo če dalje bolj naprej, da tukaj v bistvu narašča pač že voda, mi že vemo, da njegova stran ni več tako zelo varna, on pa misli, da na drugi strani je orjak, ki bi se ga moral bat. In pravi, da če bi ga ujel, bi ga pojedel. In bolj, ko gremo naprej, tukaj še vedno vesel, da je pač na svoji strani, da je na sredi knjige zid, ki je dobesedno povedal, da je na sredi knjige zid, in da je on na tej strani. Ampak naprej bomo ugotovili, da njegova stran ni več tako zelo varna. Jaz osebno mislim, da bo ta knjiga vaše otroke naučila, da tisti zidovi, ki si jih gradimo med sabo in drugimi, niso vedno najboljši, da jih gradimo in da ni dobro presojati ljudi, preden jih dejansko spoznamo. Tako da nekaj, kar zagotovo priporočam. Naslednja slikanica, ki sem vam želela predstaviti, je naslov Šlik šlak in je šla pri založbi Malenic v letu 2019. Avtorica je pa Suzana Aliano Casales in ilustratorka Francesca Dell'Orto. Tudi tukaj imamo v bistvu neke vrste drugačnost, zato ker imamo sestrico in bratca in imamo Pedra, to je deček, a je videti kot deklica in zaradi tega ga pač v šoli vsi zafrkavajo, ker ne bi bila najbolj čudna na šoli in v bistvu je, zaradi tega jo pač ne sprejmejo, ampak kasneje skozi zgodbo ugotovijo, da to ni dobro, da imate tudi ona dva svoje dobre lastnosti, čeprav malce drugače izgledate od ostalih. In tukaj je recimo soočanje z drugačnostjo, kako sprejeti to, da so pač nekateri drugačni. Spet se poudarja ta beseda drugačnost, kar se meni res ne zdi dobro, ampak ne vem, s katero drugo bi lahko še najbolj opisali. Je pa recimo knjige založbe Malenic vse opremljene v skladu z priporočili za oblikovanje gradiv za otroke bralce z disleksijo in pač imajo tudi dvojezične izdaje. Sicer to zgleda tako, da je na koncu pač besedilo v drugem jeziku, v originalnem jeziku. Plus pač vedno imajo zraven didaktične materijale, ki jih najdete s tole ikonco. Mogoče še to, ko sami slikanici morda vsem ne bo najbližje, ker ima Francesca Dell'Orto res poseben stil, te špičaste nosove in zelo podrobne ilustracije, tako. Pa v bistvu se vidi, da uporablja neke zemeljske barve, ki jih potem prebije z temi roza rumenimi modrimi elementi. Naslednja slikanica, o kateri bomo govorili, je Pod srečno zvezdo avtorice Helene Kraljič, ki je šla pri Gmafem Plus v letu 2019. Zdaj, zakaj sem to slikanico uvrstila med te?
Ker se mi vsem zdi, da pač poudarja to, kako zelo drugačni smo si vsi že od rojstva, ko se rodimo. In ene bolj zanima šola, druge manj, ene se hitreje razvijajo, drugi kasneje in temu ni čist nič narobe in to ta slikanica tudi pove. Govori o dveh puncah, ki pač o Klari in Feliciti, ki se različno razvijata, ena se že kot menjka hoče vse naučiti, drugi se ne da, bi se rajši igrala. In proti koncu knjige seveda izvemo, da čisto nič ni narobe s tem. Tako da, tale je res duškana. Zdaj gremo pa eni mojih ljubših slikanic v letu 2019, ki je šla pri založbi Grafenauer. To je ena tistih slikanic, ki te res, ob njih se res zamisliš, a ne? In nevidni fant govori v bistvu o fantu, ki ne bi bil neviden, čeprav ni. In baje ga niti v šoli ne vidijo, takole je upodobljen v bistvu tudi na sami slikanici, se pravi, da je kot da naj bi bil neviden. In nima prijateljev, zaradi tega je zelo žalosten, niti učiteljica ga ne opazi. In potem nekega dne v šolo dobijo novega učenca, ki se pa začne spoprijateljevati prav s Simonom. In skozi slikanico Simon dobiva tudi male barve. To se meni zdi pač enkratna domislica, kako v bistvu narediti tudi to preobrazbo, pač končno je dobil prijatelje in zaradi tega se je tudi on na koncu seveda postane čisto barven. Še ena slikanica, ki bo vaše otroke naučila to, da je potrebno sprejemati vse, ne glede na to, kaj je, so bolj tihi, introventirani, nimajo veliko prijateljev, se ne znajdejo v družbi, vedno se najde nekdo, ki bo pač temu človeku prijatelj. Zadnja med temi petimi je v bistvu tudi založbe Grafenauer, samo da je ta let šla v letošnjem letu. Je pa njen naslov Le vprašaj. To je ena izmed slikanic, ki mislim, da bi se lahko enkratno uporabljala tudi v šoli, ker v bistvu je avtorica hotela razložiti na poseben način, kaj njena sladkorna bolezen pomeni, ker so jo vsi kot malo sodili, zato ker pač se veste, mora uporabljati inzulinske injekcije in pač otroci ali pa druga okolica seveda v to boli, zakaj si ti uporabljali zdaj te injekcije, pač takoj pomislili, da je nekaj slabega. In hotla je skozi slikanico razložiti različne te bolezni, pojave in tako reče pač. Morda komu ni prijetno odgovarjati na vprašanja o sebi, mene pa ne motijo. Kaj delam? Nekajkrat na dan se zbodem v prst, ter si izmerim sladkor v krvi in dam injekcijo zdravila, ki se imenuje inzulin. Moje telo samo ne zmore izdelati dovolj inzulina, zato imam sladkorno bolezen. Čeprav je dajanje injekcij starših boleče, zberem ves pogum, da kljubujem bolezni. Moraš tudi ti kdaj vzeti kako zdravilo? In v bistvu se potem pač to, vsa ta vprašanja se navezujejo recimo na naslednjega, ker ima pač, jaz ga moram, ime mi je Robi in imam astmo. In potem spet on vpraša naprej, če ima kdo drug kakšen pripomoček, ki mu pomaga pri telesu. In tako dalje, v bistvu razloženih veliko, se pravi, od slepote do disleksije. Me se zdi pač, da je tle v tej slikanici res izjemno sporočilo, ker včasih, ne vem, če se kdo spomne recimo iz vrtca, otrok znajo biti res zlobni do drugih, ker ne vejo, kaj se jim dogaja, zakaj morajo to početi. In v bistvu se tak človek lahko počuti zelo izpostavljenega, zapostavljenega. In včasih to ni dobro. In recimo, da ta slikanica lahko odgovori na tako vprašanje, s katerim se marsikateri otrok sreča že v samem vrtcu, kar uporabite. Naslednji sklop slikanice sem razvrstila tiste, ki imajo svoje besedilo v verzih, tako da tle sem v bistvu nabrala 4, ki jih si bomo zdaj gledali. Prvo je Živali, živali, vse naokrog, ki je v 2020 šla pri založbi Grafenauer in jo je napisal Niko Grafenauer, ilustrirala pa Polona Lovšin. Meni so te ilustracije res najlepše, kar se tiče tako slikanic. Sploh v tej so vse barvito, lepe in pač spoznamo pa fantka in punčko, verjetno sta bratnic in sestrica, ki se sprehajata skozi najprej park, potem prijatel v živalski vrt. In spoznamo tako mnogo živali, se pravi, ne vem, od kamele, pa potem prijeta na kmetijo k babici in dedku, kjer pač
imamo že konje, pa želvo. Je pa res, zdi se mi pač res ta slikanca je fajn, mogoče za učenje z otroki, da spoznava živali, da jih poimenuje, da se z njim skupaj pogovarjate. Pa barvne ilustracije, da je res piko na i, ker so tako živahne. Mogoče če kakšno še malo preberemo. Z eno grbo je na pol, dvogrba je pa cela. Je to čarovnica? Ki pa? To je kamela. Zebra je krasna, s progami porisana žival. Le kdo je z njeno kožo cesto tlakoval? Žirafa visoko steguje dolgi vrat, saj za njo na vrhu drevesa zori najslajši slad. Čeprav se nikoli ne prička in ne pretepa, želva za nič na svetu sebe ne sname oklepa. Druga slikanica, ki spada v področje v verzih, je Ti prav ti. Ta je recimo veliko manjša kot prejšnja, tudi format in kar se tiče strani. Je pa recimo namenjena pač očkom, sicer lahko tudi mamicam, ampak se mi zdi, da sama, čeprav preberem veliko slikanic, nisem zasledila dosti takih, ki bi bile namenjene očkom in njihovim otrokom. Je pa recimo tako, očka je pač upodobljen, res ogromen, tak medo, ki bi ga objel. Otrok pa mečken in je mogoče res pač taka luškana, mogoče tudi zadrilo, kjer se pač otrok rodi, pač ni recimo razvidno, je to fantek ali pa punčka, tako da se da pač za obeh, ne. Prijel sem te nežno, v naročje te vzel, te zibal in ujčkal, od sreče medlev. Moj ljubil otrok, imel te bom rad, zame boš vedno največji zaklad. Zdaj, tretja slikanica, je pač seveda tudi v verzih, je mogoče malo starejša, je šla pri založbi Sanje v letu 2010, to sem jaz imela doma, ker sem si jo že sama kupila. Ja, res obožujem pač ilustracije Polone Lovšin in upam, da nekega dne naberem za vse njene slikanice. Tlele je pač Gori v nebu. Je pa mogoče, bi rekla, malo bolj zahtevna, kar se tiče samega besedila, kakor pa recimo Živali žarali vse naokrog. Tako da se boste videli. Prišel je velikanski lev iz afriške puščave, ker ni zelene trave. Prišel je velikanski lev, potrkal je na vrata, pogledal je prav milo in tiho vprašal mamico, kaj kuha za kosilo. Danes so pa makaroni, je mama pojasnila. Pa polnjeni bomboni? Kdaj jih boš naredila? Kdo kuhal bi bombone, ko pa ima makarone? Bomboni kvarijo zobe, a makarone rad poje še naš izbirčni dedek. Jaz imam raj medek kot dolge makarone, najraje pa bombone, je rekel velikanski lev, nazaj puščavo je odšel. Četrta slikanica je recimo, da spet v levu, ampak mogoče s čisto drugačno tematiko. Tole je pa išlo pri založbi Morfem, prevedel in prepesnil jo je pa Milan Dekleva. Zdaj, prvo, kar pade v oči, je tle res to, da je lev velikanski, mali mišek pa čisto majhen. In evo, meni so tele strani res posrečene, tako da ima pa tudi izjemno sporočilo, da se ne smemo bati, da moramo pač narediti iz sebe, kar se da, se poskusiti. Pač poskusiti, evo, mišek je rekel, poskusiti moram, je mišek dejal. Dovolj sem se skrival, dovolj trepetal. Da bo tudi on zarjavil, da se bo njega nekdo bal. Kaj mislite, da se zgodi, ko pride do leva? Ne bom vam povedala. Zdaj smo se premaknili že k tretjemu sklopu slikanic, v katerem jih je ponovno pet. Samo bo zaradi prej povedati, da v bistvu lahko vse te slikanice pač se malo prekrivajo, kar se tiče tematik, tako da jaz sem jih v bistvu to okvirno razvrstila, to je moja razvrstitev, nekakor tudi nekakšna uradna. Lažje razdelijo, tako da ni vsega preveč na kupu. Zdaj tale skoraj trilogija v bistvu je šla pri založbi Morfem. Avtor vseh treh slikanic je Milan Dekleva, ilustracije pa Suzi Brice. Tukaj imamo pač v bistvu Strahožerja, Knjigožerja in Palačinkožerja. In vse tri v bistvu govorijo pač o nekih žerjih. Meni so pač res napisane na duhovit način. Pač v Strahožerju se naša ta mala punčka spozna v bistvu s strahom, ga pelje v šolo in postane njen prijatelj, se veste, kot tisti namišljeni prijatelji. Potem imamo
v bistvu takole. Potem imamo knjigo Žerja, tle je v bistvu tudi ena od mojih najljubših stavkov. Mami, zakaj ja ti tako odblizu strmil knjigo, je vprašala mala Lili. Ker je knjigo Žer, se je zasmejala mama. Šališ se, kaj ne? Je rekla Lili in ne je verno pogledala mamo. Knjigo Žer se reče človeku, ki kar naprej tišči nosu knjige, je pojasnila mama. Tako in v bistvu Lili odkrije knjigo Žerja v njihovi knjižnici in mora rešiti knjige pred njim. Potem pa je tukaj še tretji del, sicer jih lahko berete tudi po svoje, ni nujno, da grejo po vrsti. Palačinko Žer poje vse palačinke, ki jih hoče in Lili napečeta in v bistvu morata potem pomagati palačinko Žerju, da lahko pride nazaj na svoj planet. In takole, ja, je potem spet v svoji družbi prijateljev, kako pridejo do tega, v svoji družini, kako pridejo do tega, si pa preberte. Zdaj naslednje dve knjigi sta išli pri založbi Sodobnost. Ena od njih je tudi moja, ena od mojih najljubših dosedaj, ker je res duhovita. Mogoče, recimo, otroci ne bojo jo razumeli na isti način kot vi, tako da se pa splača prebrati. Jaz sem se res na glas smejala v branju. In debela pekovka v bistvu dela na glavni železniški postaji, pekarni, peče krofe, ampak fora je v tem, da ima ona toliko rada pač marmelado, da zleze v krof. In potem nekega dne pride slikar Friderik Žemlja, ki vzame ravno tist krof in ker ni, pač pusti denar tam in krof odnese v svojo hotelsko sobo in tam zagrize van in ugotovi, da je nekdo noter. Meni je res duhovit. In potem se še spoznata in mogoče se malo zaplete. Potem je pa tukaj Pošastko. Zdaj ni nujno, da bi Pošastko ta uvrstila ravno med duhovite. Meni se zdi duhovita za te, ker ima take ilustracije. Mogoče tega še niste videli na ta način. In v bistvu Pošastko pripoveduje svojo zgodbo. Piše pismo otroku, kako ga ni mogel prestrašati in da je hodil v šolo za pošasti, kako se straši. Ampak njemu to nikakor ni ratal, evo tako ja on piše, nisi jih naučil najbolj pisati. Pač slikanica, ki je res na drugačen način, kot so predstavljene pošasti vseh drugih. Se pravi, evo tako so še pisma, kaj se zgodi na koncu. A mislite, da je pošast kot uspeli prestrašiti otroka? Biste mogli na pošastno zdravljenje, si bo iskati drugo službo, ker ga noben ga ni mogo več prestrašiti in pa je bil žalost. Meni je res. Zdaška. Evo, pa smo bili na četrtem sklopu in to so potovanja v slikanicah. Tudi tukaj so imeli smo mojih najljubših nosej, v bistvu celoten ta seznam moj najljubši slikanic, ker nekatere so res čudovite in hotel sem jih vam predstaviti. Tako da prva v tem sklopu je, si že kdaj poskusil Luna, Boštjana Korenca, ilustratorja Igorja Šinkovca. Tukaj lahko vidimo, da je celodna slikanica v takih bolj zemljsko-rumenkastih, zelenkastih tonih. Mene recimo spominja na to, kako so včasih šli na Luno, pa so bili tisti posnetki res taki. Tako da tukaj se Fantak Svit, pa njegov sosed, si izdelata v bistvu iz škatle, si izdelata raketo in gresta na Luno in v bistvu hočeta poskusiti Luno, kakšnega okusa je, če morda iz sira ali pa iz torte. In to je slikanica, ki je v njej res ogromno domišljije, ker kdo pa ni bil mehen pa se igral kakšnih iger, da je kam potoval, si naredil hišo iz škatle ali pa raketo. In spomnila bo vas, kako je bilo, kad ste bili mladi, pa tudi vaše otroke bo malo popestrila. Mogoče bo jih ravno raketo izdelali potem. Je pa ta knjiga išla pri založbi Mladinska knjiga v letu 2019. Naslednja knjiga je od avtora Petra Svetine. V bistvu spoznal sem te po Rdečih nogavicah. Zdaj, gledaj vam, moram še nekaj povedati, pač takrat, ko so imeli novinarsko, v bistvu druženje so imeli na založbi Sodobnost, tako da sem jih smisla, da pa reč sploh spoznala v živo. Smo imeli pač dreskov, da smo mogli na dogodek prideti v Rdečih nogavicah. In meni se je to zdaj res posrečeno, tam so predstavili to slikanico, pa Luno in še eno.
In meni je ta res padla v oči, tako da upam, da nekega dne grem tudi tja in da jo odnesem s sabo in jo v samo mesto poslikam. Sicer pač, kar se tiče notranjosti, je mogoče malo bolj resna. V bistvu fantek gre k svojim očkom na sestanek v eno mesto in ko gre očka pač na sestanek, on ostane v sobi. Zdaj, ne vemo, ali je mali rešil pojhakovati po mestu ali pa več si vse to zamišlja, ko gleda skozi okno. Ker se zgodijo tudi ene zelo čudne reči, spremeni se recimo v želvo, evo. Potem mu pač igra in zmaga na fuzbalu, nogometu. In potem na koncu pač pride tudi nazaj v sobo in pripoveduje očku, kaj se je zgodilo. Pač res je luškana. Ne sodi pač potem, kakšne so ilustracije, ker so mogoče malo bolj resne, ampak veliko, veliko pa pove. Potem je pa tukaj vesoljska pustolovščina, spet bomo šli nekam v vesolje. No, ne, čisto zares. In v tej knjigici sem pisala že v bukli, številka 151. Je pa tole šlo pri založbi Zala v letu 2020 in govori o tem, recimo fantek pride k babici na počitnice in nima telefona in ne ve, kaj bo delal, misli si, da bo tam na deželi dolg čas, da ne bo mogel nič početi, kaj bo zdaj delal, res. In potem ga babica odpelje pač na tako pohajkovanje, tam se malemu zagabi, ker ga krava poliže in se mu vse zdi strašljivo in sploh grozno. Pa mravlje ga napadejo, oziroma on njih. Pa proti koncu spozna, da je v bistvu lahko prav čudovito in v bistvu so z babico potovali v vesolje, ampak na svoj način. Mislim, da tole poslikanca, ki bo vašim malčkom povedala, da se da v naravi vse mogoče stvari početi, le če imaš dovolj domišljije, pa da si zamisliš kakšne stvari. Naslednja slikanica je šla pri založbi Sodobnost, je tudi ena mojih njihovih najljubših, je pa kiosk. Evo, leta takole ima okenček že tle. To je bilo v bistvu najprej kratki risani film, ker se ga je potem avtorica Anet Melese odločila dati tudi v knjigo, slikanico. Zdaj, sicer tale bi bila lahko tudi med duhovitimi, ampak sem se odločila, da jo dam med potovanja, ker se na koncu nekaj zgodi. Tukaj imamo pa, evo, bomo mogoče malo prebrali. Gospa Olga je dolga leta delala v svojem malem kiosku. Pravzaprav je v njem kar malo obtičala. Dan za dnem je vljudno pozdravljala svoje stranke. Poznala je vse njihove želje. Tako, vse stranke. In ob večerih jo je pa v bistvu zagrnila žalost in se je tolažila s prebiranjem popotniških revij. Ona si je res neznansko želela odpotovati nekam na toplo, pač v... In tako, pa nekega dne dobi časopis, ki ga nekdo postavi malce predaleč in s kioskom se prevrne. In takrat se njen svet obrne na glavo in odkoraka. Kaj mislite, ki na koncu pristane? Zadnja knjigica v tem sklopu je pa Zavetje, ki je šla pri založbi Zala v letu 2019, ki prav tako nosi izjemno, izjemno zgodbo. Bila je celo nagrajena kot najboljša knjiga za mlade bralce leta 2018 po mnenju Kanadskega sveta za mladinsko književnost. In pa spoznamo v bistvu najprej dve postavi, pa še ne vemo točno, kdo sta. In vse družine v gozdu se sprašujejo, kaj hočejo, zakaj, kam gresta, zakaj, kaj jim bojo vzeli njihove odejce in tako. In jih noben ne sprejme v svoje zavetje, naslov je tudi Zavetje. In bliža se pa neznanski vihar, tako da pač vsi imajo ogromne zaloge vsega, nočejo pa dati v svoj prostor in vsi jih pač odvrne. Potem pa začne še bolj pihati, pa snežiti in recimo lisjaček ima pač edini, ki ima je dal lučko več, ima ni mogel. In ko sneži, takole si bosta lahko medveda zgradila svoje zavetje. In takrat pa se recimo lisjačkom podre hišica in mora iti ven na sneg. In kaj mislite, kdo jih sprejme? Ja, medvedka. Tole je izjemna zgodba o tem, kako zaprti smo kot družba danes, ne sprejemamo drugih v svoje življenje in domove. Sodimo pač takoj po, niti da jih vidimo, ne? Pač,
da jih niti vidimo, ne jih sodimo. In izjemna zgodba o tem, kako bi mogli ljudi pač sprejemati v svoje življenje, ne glede na verska prepričanja, izgled, karkoli, moramo pomagati tudi drugim. Zdaj smo pa šli še do zadnjega sklopa, ki sem ga jaz poimenovala poučne slikanice. Sicer je tle spet tako, vse tiste prej naštete so seveda tudi poučne slikanice, ker lahko našega otroka marsikaj naučijo, tako da ne smemo pač tega dati na celoten pojem. Je pa pač te ostale, recimo, da niso šle v te druge sklope, tako da so se podločile za 5 sklopov. Prva med njimi je črta, to je v bistvu slikanica, najnovejša slikanica je založbe Sodobnost. Marsikdo je že kaj slišal o njej, ker smo jo že, kar nekaj nas je že pokazali. Je pa res lušna, je živa. Pokaže nam recimo majhne črte, velike črte, kaj vse se da narediti črto. Se pravi, pridemo tudi do oblik, bar, pisanih krogov. In recimo, da je to slikanica, ki bo našega otroka spodbudila k temu, da bo šel risati. Zdaj ni nujno, da vsi, ker pač niso vsi za to. Ampak, recimo mene je pa res že kar, da bi po sami slikanici kaj dodajala. Ker je res tako luška, ne? Črte, oblike in barve se združijo in se v hipu pretopijo v sanje, zato ker karkoli si zamislimo, to lahko narišemo. Sicer ni nujno, da bo zgledal tako, kot smo si zamislili, ampak veš vse. In zanimiva se mi zdi ta zadnja stran, kjer je avtorica pustila, da lahko narišeš, kar želiš, ne? Zdaj, rišiš lahko kjerkoli, to ima zelo dvomen pač pomen, lahko tudi po stenah. Aj ne, verjetno bi rekel starši, ampak... Naslednja slikanica je šla pri založbi Morfem v letu 2020. Se večina je novih, ene par je bilo pač starejših, ker sem jih nasmela že doma. Tukaj imamo pa strašnega Karlota, ki se ga vse živali bojijo. In v bistvu pa on za tega postane zelo osamljen. Tako da... Potem pa ugotavlja, ne, zakaj je tako sam. In se ga vse živali zelo ugibajo. On pa nekaj krne izpade velik bel zob. In on ga da pod skalo in naslednji dan miške ni. Zakaj ni? In potem mu napiše še pismo in pa še vedno miške ni. Potem mu pa papagaj mu namigne, da mogoče pa zato, ker je miško strah noče priti k njemu. In v bistvu Karlo reče, da on je bil super prijazen krokodil, ne pa nesramen. In od takrat dobil ogromno število prijateljev. Potem sta pa tukaj dve knjigici, sicer tako na hitri pogled dosti podobni, ker sta pač od iste avtorice, Katie Hudson, ki jih je in ilustrirala in napisala. Imamo pa Zlati želod in Zimski dremež. V Zimskem dremežu spoznamo želvo, ki si zelo želi dremati čez zimo, ampak jo vsi motijo. Recimo, meni so res všeč pri teh slikanicah, so te dodatki, take tablice, pa vsako jutro mataščica svoje pevske vaje. In želva se nikakor nikjer ne more namestiti, da bi spala. In njima igre na živce, zakaj se vsi kepajo? In potem nekaj dne zleze na hrib in se usede in kar naenkrat se spusti po bregu. In takrat v bistvu ugotovi, da je zima lahko res zabavna. Tako kot ta slikanica. In potem se pač na koncu igrajo. V ta drugi imamo pa res pomembno sporočilo, da moramo vedno tekmovati skupaj s prijatelji in da se sodeluje tudi zaradi tega, ker vse sodeluje, ne samo zaradi nagrade v tekmovanjih. Evo, tle recimo jaz tudi te naslovne, mislim, prve strani so dobre, pribor za njega pokalo, malo na doma, pa kako osvojiti zlato in tako naprej. Tudi dosti nekih podrobnosti, tle lahko vidimo super zmagovalka, ona je vsak let zmagala veverička na tej tekmi. Letos so pa spremenili in morali tekmovati skupaj z ekipo. In veverička v bistvu ni nekaj navdušena na tem, ker so vsi ostali počasni in štorasti. In jim mora skozi pomagati, ampak potem pride do želoda, ki je prevelik za njo in ga ne more sama in bi mogla imeti ekipo. Na koncu sicer, a mislite, da zmagajo ali ne? Veverička ugotovi, da so prijatelji zelo pomembni in da jih nikoli več ne pusti za sabo.
Evo, se pa kdo se bo izdobil zdravnikov? Vsi, skoraj vsi. Jaz ne poznam človeka, ki se ne bi bal zobov zdravnikov. In jaz sem v bistvu sama nekaj ne ugotovila, ker sem po dolgem času šla k zobarci, pa zobarca je res ful super. In da sploh ni to grozen, da sploh ne česa me bo strah. Tako da tole je v bistvu mogoče tudi majhna pomoč otrokom, ker mene so prestrašili v bistvu v osnovni šoli, ker smo imeli tisto šolsko zobozdravnico in je bilo res grozen. To je Barbara in Barbara se boji zobozdravnikov in potem je dam primere, pač kaj če bi bil krokodil, veš kako malo zob, pač to je velik, kako njemu zrihtajo, ali pa mroži, ker so toliko dolgi. Ali pa recimo levi, pač veš kako malo ostre zobe, kaj se lahko šele njemu zgodi. Tako da potem gremo naprej skozi nivskega konja, slona in naprej in na konc pridemo spet na Barbaro in ugotovimo, da niso to grozni in kakšen bi bil zobječen, zobozdravniki ne bi gledali. Tako da smo veseli, da imamo zobozdravnike, ki nam naše zobke uredijo. Pa to slikanica Ivana Mitrevskega, se to verjetno že spoznate po njegovih ilustracijah, ker so zelo značilne. In še zadnja slikanica je pa res čudovita, šla je pri založbi Bepe v letu 2020. Naslov je pa Mogoče in je zgodba o neskončnih možnostih vseh nas. Napisal je Kobi Yamada, ilustrirala pa Gabriela Barot. In je res čudovita, pač ilustracije so realne, ampak hkrati tudi sanjske s fantastičnimi elementi, recimo te visoke gobice. Pa evo, jaz mi si to dodala kar v okvira, se da dobiti tako ilustracijo, da si jo dam na steno. Tudi zgodba je pač res, si se kdaj spraševal, zakaj si tu? Ti si edini, ki si od nekdaj tu in ki bo vedno boš, toliko lahko ponudiš. Mogoče boš iznašel nekaj, če se še nihče nikoli ni videl. Mogoče boš gradil stvari, ki se bodo dvigali visoko proti nebu. In v bistvu to zgodba vsem, kar lahko mi postanemo. Mogoče je pač fajn sicer, da se otrokom bere že odmehnega, čeprav ne bojo celoti razumeli, ampak se lahko prebere večkrat in se potem tudi določene stvari razloži. Ker jaz mislim, da še vedno česar, kar se lotimo, nam to lahko uspe, če pač delamo dost zagreto, z dost entuzijazma, tako da, mogoče. To je pa v bistvu to, prišli smo čez vseh 25 slikanic, ki so bile tudi v moji objavi navedene na blogu. Hvala, ker ste bili z mano, če vam je bila ta objava všeč, pač ne pozabite se naročiti na moj YouTube kanal, ker prihaja še več vsebin. Čau!